Materina dušica in kopriva sta divje rastoči in vsestransko uporabni, tudi zdravilni rastlini, ne nadomeščata pa česna. Šmarnica je spomladanska cvetlica, ki jo nekateri zamenjujejo s čemažem, vendar je zelo strupena. Čemaž uvrščamo v rod lukov in ima značilen vonj po česnu. Cveti v gosto poraslih preprogah. Uporabna je celotna rastlina. Uživali in cenili so ga že Rimljani. Metkina babica bo torej namesto česna uporabila čemaž.